Včerajšnji dan se je začel z velikim bengom za Teta Chi ter Phi Kappa Psi, bratovščini univerze v San Diegu, ko so aretirali 75 študentov v povezavi s preprodajo mamil. Študenti so imeli na zalogi kokain, ekstasi, marihuano, orožje in denar. Nikaj, podjetniška žilica jih je zapeljala v kriminalno življenje. Še pred nekaj meseci so Bush in Amerika okronali etanol za čudežno zdravilo proti ameriški odvisnosti z nafto in kot zeleno alternativo. Toda s podražitvijo živil na ameriškem trgu je sedaj to gorivo, narejeno iz koruze, okrivljeno za naraščujoče cene prehrane. Slab dolar in drag bencin, ki sedaj zaradi povišene cene prevoza podraži prepeljane izdelke, seveda na to nimajo nikakršnega vpliva. Včeraj sta bili še dve predvolitvi za volitve za ameriškega predsednika. Hillary Clinton, ki je že nekaj časa po številu glasov le malo zaritjo Baracku Obami, se še ni predala. Očitno bodo tele predvolitve za demokrate boj do bridke smrti enega od kandidatov. Dobra novica je to, da se zaradi tega dvoboja na volišče odpravlja rekordno število ljudi. Rusija in ZDA so včeraj podpisali dogovor o civilnem nuklearnem sodelovanju. Bush pravi, da so Rusi sedaj zavezniki, medtem ko so senatorji že zagrozili, da bodo blokirali ratificiranje sporazuma, če Putin ne obljubi, da bodo nehali sodelovati z Iranom, kamor naši slovanski brate kljub protestom Združenih narodov pošiljajo tehnologijo in jedrsko gorivo. V Ameriki se zaradi cene nafte potihem začenjajo pogovarjati o izgradnji novih in mnogo bolj varnih jedrskih energetskih central. Ameriški predsednik Bush je pozval Mjanmar, ki ga mi bolj poznamo kot Burmo, oziroma njeno vojaško hunto, naj vendar dovoli vhod ekipi za ocenitev naravnih katastrof. ZDA so po prvem takojšnjem paketu pomoči vrednem $250,000 obljubile, da bodo na področje katastrofe nedavnega ciklona poslali še vsaj $3 milijone pomoči. V bližini čakajo na uradni klic na pomoč tudi ameriške bojne ladje, ki so razen tega, da pošiljajo vojaška letala nad Irak, znane tudi potem, da so prve odzivnice za klice na pomoč na prizadetih področjih. Družino vojaka iz Oregona, ki služi v Afganistanu, je v paniko spravilo 3-minutno sporočilo na tajnici domačega telefona, kjer se sliši boj, streljanje ter panične klice vojakov za več streljiva. Posnetek se nenadoma prekine v momentu, ko nekdo vzklikne "para bomba". Družina je bila prepričana, da so izgubili svojega najbližjega. Vojak je preživel, le med napadom je bil na mobilcu po nesreči pritisnjen gumb za ponovni klic iz Afganistana v njegov dom v Ameriki. Ko je slišal, kaj se je zgodilo, je imel vojak le eno željo, da babica ne bi slišala tega posnetka. Pa verjetno še kdo drug. Za Radio Študent iz Amerike komentira Lidija Poljaček.